Tako, v bistvu to je prezentacija v zvezi s citiranjem po APA standardih. Naša fakulteta uporablja za zaključne naloge APA standarde. To so standardi, pač mi smo jih sprejeli, znotraj besedila so prirejeni, na koncu v listi referenc in virov so pa APA standardi 6. verzije. Zakaj je to potrebno in pomembno? No, tako. Torej, znanstveno in strokovno besedilo, ki temelji na raziskovalnem delu, se od drugih besedil loči z doslednim sklicevanjem na ustrezne vire. In vir, ki ga želimo citirati, moramo vedno pregledati v primarni obliki. Kaj so to citirani viri? Citirani viri so vsi viri, kjer avtorje citiramo ali dobesedno, ali pa se sklicujemo na kakšno stvar, na informacije, metode, rezultate, sklepe, v katerih avtor piše v svojem delu. Kaj je namen citiranja? Namen citiranja je, da omogočimo bralcu, da čim lažje najde v citiranem besedilu navedek in da, če ga stvar zanima, da lahko najde originalni vir, v katerem dopiše več dodatnih informacij. Hkrati z citiranjem priznavamo avtorstvo in v primeru, da vira ne navedemo, je naše delo plagiat. To se pravi, vsako delo, o katerem govorimo v našem znanstvenem oziroma raziskovalnem delu, v naši seminarski nalogi, mora imeti navedene avtorje, ki so odgovorni oziroma ki imajo avtorstvo tega, o čemer govorimo. V znanstvenih in strokovnih krogih obstaja več načinov citiranja oziroma navajanja literature. Eden od njih je APA standard, to je ta, ki ga mi uporabljamo, to je razvila American Psychological Association. In pri nas uporabljamo 6. verzijo. Čeprav je 7. že izšla, ki je bolj dopolnjena, pri nas je še vedno glavnina v 6. verziji, tako kot piše v naših navodilih za izdelavo zaključnih nalog. Pri citiranju si lahko pomagamo z različnimi programi. Eden od teh je v Wordu, References, potem v LaTeXu je BibTeX ali EndNote. Pri nas bomo imeli v prihodnjih tednih tudi predstavitev, kolega bo imel predstavitev EndNote, kako nam lahko pomaga in kako se lahko študentje naše fakultete prijavijo na EndNote. Zdaj bomo pa si ogledali na splošno, kaj in kako citiramo. Predvsem dve vrsti. Prvo je citiranje med besedilom in drugo citiranje literature na koncu med literaturo in viri. Če citiramo med besedilom in imamo enega avtorja, ga citiramo s priimkom in letnico v oklepaju, ločimo pa vse to z vejico. Imamo dva avtorja, med oba priimka vstavimo veznik and, recimo kot je primer Lenas in Dobnik. Imamo 3 do 5 avtorjev, navedemo vse avtorje in pred zadnjim dodamo tudi veznik and. Imamo 6 ali več avtorjev, vsakič vpišemo le prvega in dodamo in drugi. Medtem ko med literaturo in viri napišemo vseh 6 avtorjev, v bistvu je tukaj omenjeno z 18, napišemo jih 17, če jih je več kot 18 in napišemo 17 in potem po 18. Napišemo in drugi in potem še 18, ampak verjetno teh primerov ni veliko. Lahko citiramo tudi dobesedno, potem moramo dobesedni navedek dati v navednice. Pri tem pa ga ne smemo spreminjati.
Če uporabimo le del, manjkajoči del nadomestimo s pičicami in navedemo tudi stran dobesednega navedka. Kot je primer, meje rasti so v ovirah, s katerimi se srečujejo. Turk 2016, stran 23. Pri sklicevanju na širšo idejo lahko navedbo strani tudi izpustimo, lahko jo pa tudi napišemo. Pri citiranih več del istega avtorja z enako letnico se k letnici dodajo črke A, B, C. To je zato, da vedno vemo, na kater vir se citat nanaša. Če je v našem besedilu avtor že naveden, lahko iz reference v oklepaju izpustimo avtorja in napišemo samo letnico. Pod vsako tabelo in sliko mora biti naveden vir, na osnovi katerega je bil prikaz pridobljen ali prirejen. Tako, vir Turk. Če smo prikaz delno prilagodili, navedemo prirejeno Turk. Je tabela ali slika rezultat našega dela v nalogi, navedemo lastno delo. To se pravi, pri nobeni tabeli in sliki ne sme biti prazno spodaj, vedno mora biti vir, tudi če smo mi sami avtorji, moramo napisati lastno delo. No, zdaj smo prišli pa na drugi del. Drugi del je pa seznam virov in literature na koncu naših nalog, kamor uvrstimo vsa dela in objave, na katere se sklicujemo v besedilu. So izjeme, to so predpisi, splošni akti, celotna spletišča. Recimo ne napišemo 24 ur, recimo, ali pa RTV Slovenija, če bi se nanašalo na kaj takega. Za vsako delo moramo navesti dovolj podatkov, da ga bralec lahko enolično opredeli. Kdo je avtor, kdaj je bilo delo objavljeno, kaj je bilo objavljeno in kje je bilo objavljeno. Tako da vedno lahko najdemo originalno besedilo, če nas zanima bolj natančno in želimo vedeti, o čem so pisali. V besedilu morajo biti citirani vsi navedeni v seznamu citiranih virov in ravno tako morajo biti v seznamu citiranih virov vsa besedila, vsi avtorji. To se pravi, na koncu mora biti točno toliko, v seznamu virov in literature mora biti točno toliko virov in literature, kolikor vsi tisti, ki so omenjeni tudi v besedilu. Če v besedilu niso omenjeni, potem na koncu ne smejo biti in ravno tako, če so v besedilu omenjeni, morajo biti na koncu med viri in literaturo. Posamezna dela na seznamu literature in virov številčimo zaporedno z arabskimi številkami in jih razvrstimo po abecednem vrstnem redu priimkov in imen avtorjev. Če je na seznamu več del istega avtorja, jih razvrstimo kronološko glede na leto objave, od najstarejšega dela naprej. In seveda, tako kot je bilo prej omenjeno, če ima neki avtor delo v istem letu, ga ravno tako označimo še tisti A, B, to se pravi najprej A, potem B, C, recimo 2016 in potem je 2017, potem 2018. V monografijah, knjige, diplomska dela, magistrska ali doktorske naloge je potrebno navesti najprej ime avtorjev oziroma urednikov. Navedemo vse avtorje, tudi če jih je več kot 5, kot sem prej rekla, 18 je maksimalno po APA standardih 6. verzije. Letnico izida, naslov dela, ki se piše v poševnem tisku, je zelo pomembno, da upoštevate, da se piše v poševnem tisku, kaj je napisano v poševnem in kaj je v navadnem tisku. Izdajo, kaj je izdaja, kraj izdaje in založbo. V elektronskih verzijah tiskane knjige je potrebno navesti tudi internetni naslov, s katerega smo pridobili knjigo. Se pravi, če smo dobili e-book central ali smo kjerkoli, navedemo še ta vir. Pridobljeno s. Samo elektronska verzija zaključnega dela ima naslednji format. Priimek, začetnica imena, leto, naslov,
in kot tukaj primer. Pri člankih v časopisih, revijah in zbornikih je potrebno poleg tega navesti tudi naslednje podatke. To se pravi avtorji in leto izdaje, naslov članka namesto naslova dela, naslov časopisa, revija, zbornika v poševnem tisku, letnik oziroma volumen tudi v poševnem tisku, številko, v primeru dnevnih izdaj oziroma dnevnikov tudi datum slednje na mestu letnice izida, ki jo nadomesti, in strani, na katerih se nahaja to, kar mi navajamo. V spletnih virih je predvsem pomembno, da napišemo, kdaj smo pridobili ta vir. In velikokrat prideta dve letnici. Ena je letnica, ko je bil spletni vir napisan. Če tega ni, v oklepaju namesto letnice napišemo BD oziroma brez datuma. Obvezno je pa napisati leto, ko smo pridobili to informacijo. Vedno moramo napisati pridobljeno 15. marca 2017 ali pridobljeno 31. marca 2020 in na kateri strani, ker spletni viri se lahko spreminjajo, tako da mi točno vemo, kdaj je bil ta vir in kdaj smo, ko smo dobili informacijo. Zdaj imamo primere, kako. Če bi bil datum, bi namesto BD napisali recimo 2020 oziroma 2013, ker je bilo leta 2013 pridobljeno. Kje dobite navodila bolj podrobna? V Študentnetu so tehnična navodila za izdelavo zaključnih nalog. Tukaj je link. APA-Style je zelo dobra informacija, kjer lahko dobite in vprašate, velikokrat si lahko pomagate z iskalnikom, če imate kaj bolj zapletenega. Če je pa še kaj več vprašanj, bolj zahtevna, na katera danes ne bomo odgovorili, se pa lahko obrnete na Nataša Bolčina in ji pišete, ona je zadolžena na fakulteti za zahtevnejše, za tehnične preglede in ima tudi vse veliko odgovorov, če vas karkoli zanima.